Živjo. Sem Matej Cepin in ja, začenjam s stvarjo, o kateri sem razmišljal že zadnji dve leti. Serijo podcastov z naslovom Goreči grm. Zakaj? Ker je Goreči grm en tak močen simbol za pomembne trenutke v naših življenjih, za tiste trenutke, ki nas definirajo, ki nas usmerijo. Imam čast, da se lahko družim z ljudmi, ki z veliko žara in s polno mero energije razmišljajo o tem, kako bi lahko svet pustili za spoznanje boljši, kot so ga prejeli. In pogosto se sprašujemo, odkot jim to navdušenje, odkot jim ta moč, odkot jim ta neustrašnost. Opazil sem, da imajo vsi takšni ljudje nekaj skupnega. Močne, goreče grme. In te bi rad odkrival. Z namenom, da se ob njih navdihnemo, da se opogumimo, da ozavestimo svoje goreče grme in končno zato, ker verjamem, da je v vsakem od nas toliko neizkoriščenih talentov. Ko bi te talente znali odkriti in jih podariti svetu, bi nas to zelo osrečilo. Danes v prvi epizodi pa je z menoj Janez Snoj iz vrtca Sončni žarek. V širšem krogu nepoznan, a izredno zanimiv človek. Poznam ga nekaj več kot 5 let in že od prvega srečanja z njim imam občutek, da sva prijatelja. Prav gradnjo pristnih medčloveških odnosov sam vidim kot en velik del njegovega osebnega poslanstva. Ampak najbrž bo več o tem povedal sam. Gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejaniti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Janez. Živjo, Matej. Janez je oseba, ki deluje v enem redkih vrtcev, ki v Sloveniji ne izvajajo državnega kurikula, ampak delajo po načelih pedagogike skupnosti. Zaradi tega in zaradi stanja, ko vse šolstvo, ki ni državno v Sloveniji, včasih ima malo težko zgodbo, ima kakšno težko zgodbo tudi Janez. Ima pa tudi kakšno zelo lepo in tudi kakšno zelo zanimivo zgodbo. Janez, začel bi rad z letom 2002. 19-letni fant, ki pride iz Beograda študirati v Ljubljano, biologijo in kemijo, kasneje FDV. Kakšno vlogo v tej zgodbi igra Beograd, kakšno vlogo igra ta biologija in kemija, kakšno FDV in kaj za vraga ima s tem vrtec? No, jo. Zanimiva kombinacija. Ne? Začel si na sred mojega življenja, v bistvu, tam nek. Ja, leta 2002 sem se vrnil v Ljubljano, ker smo bili prej z družino v Beogradu. V bistvu, ko sem bil star 6 let, smo šli že v Beograd in sem se v bistvu pri 19-ih potem vrnil nazaj na študij v Ljubljano, ker so bili takrat pač tukaj neperspektivni študiji v Srbiji. Je še komaj v bistvu bil padec Miloševičevega režima in v bistvu študiji niso bili priznani v tujini in tako naprej in potem smo se pač doma pogovorili, da, ker je že moja sestra eno leto prej, tudi šla na študijo Ljubljana, da bi še izprobil. No. Tako da sem prišel in pristal na kemiji biologiji, nenamerno. In tukaj se je začela moja ljubljanska zgodba. Beograjska se je začela pa pač tistih 13-14 let prej, ko smo se z družino dol preselili za potrebe cerkve na povabilo nadškofa Perka. Sta se starša odločila za ta korak. Krati smo bili pač zelo močno peti tudi v marino delo, pa so se stvari nekako tako poklapale, da smo se preselili tja dol. No. Kaj se zgodi enemu takmu staršu, da se s celotno družino preseli v Beograd in kakšne posledice to pusti na otroku? Ja, to pa je vprašanje, ki si ga mi poskušamo odgovoriti še danes. Vsekakor pa se mi zdi, da je ta korak, ki sta ga starša naredila s 3 majhnimi otroki, pol je še 4. Prišla, ko smo bili že v Beogradu, sestrca. Mislim, da so to koraki, življenjski koraki, a ne? Sploh mogoče danes Beograd ne zveni tako tragično, kot kar je zvenel leta 90, ko se je Slovenija osamosvajala, mi pa v Beograd, a ne?
To je čist drug kontekst, nerazumljiv tako za meščane, sosede, sorodnike, mogoče tudi za nas same, ampak mislim, da sta se pač vrgla v to avanturo, ker sta začutila potrebo in sta videla, da lahko nekaj spremenita, nekaj data svetu, nekaj nesebičnega, v bistvu sta pustila odlične službe, ne? Mami je bila takrat, ona je skozi v vrtcih bila pedagogija in je bila že takrat odgovorna za ta cel konc tam pedagoški vodja vrtcev, a temo odlično službo na, tam na podjetju, skratka uspela sta s takimi minimalnimi krediti oziroma tako hišo obnoviti in tako odlično življenje ima šlo. No, takrat sta že v kakem vikendu sanjala kje in tako, a ne, morda celo v prihodnosti. Potem pa v Beograd brez hiše, brez garantiranih služb, brez vsega pač za klicem, za tem recimo temu njunim gorečim grmom. Ne. Ste se kdaj pogovarjali, kaj je bil ta klic? Kakšne so bile besede ali pa hrepenenja tega klica? Prav velik o sami odločitvi ne. Mogoče se take odločitve še najlažje naredijo, če se jih hitro naredi. No. Mislim, da nista filozofirala pa dolg čakala, ker verjetno tudi ne bi naredila, ne, če bi... Preveč računalnik vklopila. Tako, tako, tako. Jaz mislim, da sta se kar hitro odločila. Zdaj, kaj jih je to motiviralo? Jaz mislim, da ima ni dal miru, no, ko ste slišala, da je ta potreba. Takrat vojne še ni bilo, ne? Ne, vojne še ni bilo, ko smo šli 89, visok konc 88, ampak se pa že vohalo, ne? Da so bili že nemiri pa... Nemiri so že bili, problemi so že bili, politična nestabilnost je bila že huda. Tako da vedeli se je, da se ne gre na boljše. No. Čeprav je bilo to uradno še glavno mesto, ampak... Drugi del vprašanja, kako pa to na otroke vpliva? Nate konkretno? Name bom tako kaj rekel... Kaj ti ostaje od beograjske izkušnje? Da boljš ne bi mogel vplivati. No. To je v bistvu moje življenje. Ne. Zgradilo me je v to, kar sem danes. Jaz ne znam drugače povedati. To so bili izredno težki trenutki, to so bili trenutki, se pravi, praznih trgovin, ko si prišel v trgovino in je bila cela trgovina, samo ena margarina notara. Ne. In sem jo kupil za tistih par milijonov, ne vem, 50-60 milijonov, kakršne so bili takrat dinari, in sem jo prinesel domov, ki je bila edina stvar, ki je bila sploh še zakupata, ne, in je bila že pomazana, ne, so že delal, ki si se pač semič naredila zna, ne. Tuk je bilo, a ne, konkretno, mi smo vojsko videli na cestah in pred našo hišo so tanki vozili in to, ampak so vozili na fronto, a ne, niso se streljali pred našimi očmi, direktno vojno smo spoznali samo v času bombardiranja, ampak tudi ta čas embarga in prepovedanega uvoza in ko imaš sošolce, ko ima za cel dan eno jaboko za pojest, a ne, skupaj z mamo in si jo morate razdeliti, ko so ljudje parket kurili doma, da so me za ogrevanje in omare, se pravi, to je tisto življenje, ki je bilo težko, pa še to, da sem bil jaz Janez sred Beograda v vojni s Slovenijo, zaradi katerih so starši mojih sošolcev bili na fronti, ker uradna verzija v Srbiji je, da je to vojno sprovocirala Slovenija. Ne? Tako da je dali Slovenija kriva za vse, kar se je na Balkanu dogajalo v 90-ih. In to so tudi sošolci iz vseh medijev in staršev tako resnico imeli. Ne? Jaz sem pa Janez, obrambni minister je bil Janez Janša, predsednik države je bil Drnovšk, mislim, sami Janezi kasneje. So bili no, kasneje, no, najprej bil seveda Milan, ampak tako, Janezi so bili, ne, jaz sem bil Janez in to je pustil velike posledice tudi v nesprejetju, v dnevnih pretepanjih po šoli, med šolo in tako naprej, tako da v bistvu tudi so bili večeri, ko pač nisem hotel naslednji dan v šolo. Ne. Daj povej mi, kaj si rekel, kaj je bilo zdaj tle dobrega not? Ker začel si, zdaj bilo nek velik dobrega, zdaj si pogovoril same minuse. Kakšen si izšel ven iz tega oziroma kaj ti je pustil? No je, vole, glih ta event, ne, ker vem, da zvečer nisem hotel v šolo, sem tam jokal v posli in pa me mami vprašala, zakaj kaj pa jokaš, ne, pa jaz se verjetno vedla. Ne. Ampak sem rekel pač, da ne maram iti, zato ker pač me tepejo. Ne. Pa je, ampak da bom pa šel. Ne. Zato ker vem, za ko smo prišli tja, prišli smo imeti te ljudi radi. Ne. To je bil neke te male odločitve, male, so kar velike, za tisto starosti primerne, ne.
ki so me pač pol pa gradile. Vsaki te težavi, vsaki te težki preizkušnja, ne, ki je bila revolucija dol proti Miloševiču, recimo tisti protesti so bili hude izkušnja, samo vojno, bombardiranje, samo to, da nimaš in tako naprej. Mi smo dol zelo pomagali tudi s humanitarno pomočjo, pomagali ljudem razdeljevati hrano in tako. Tako da v bistvu to smo skoraj dnevno delali, no. Cele popodneve, večere, vikende, mislim, da kot mladi nismo imeli časa prelumpati večera, ker je bila skozi ena akcija za druge, a ne. In to hočem reči, ne, ta kriza v 90-ih in to pomankanje je v bistvu iz nas naredil neke akcijske tipe ljudi, ki v vsakem trenutku gledaš, kako bi drugemu lahko še pomagal, kaj bi še lahko za drugega naredil, ker na tem svetu pač imaš eno življenje, moreš ga izkoristiti dobro. Pa misliš, da take hude izkušnje vedno sprovocirajo to v človeku, ali si imel ti neko pač podlago tako, oziroma kaj je bila tista podlaga, če je bila, da je to tako interpretirala? Ja, ta odločitev staršo, da greš kar nekam in imaš rad neke ljudi, ki tebe ne marajo, ne, in te celo tepejo, je siguran ena podlaga, da sploh začneš razmišljati v pozitivno smer. Ampak bom tudi rekel, le, gre za neko dolgoročnejšo zadevo. Ne? Mi smo bili vse en tam, jaz sem bil recimo 13-14 let starši še dlje. Ne? Ti ne moreš živeti od danes do jutra. Ne? Moreš si ustvariti neko okolje, neko življenje, neki lepega, neki svetoga, ne? Tudi v tej zgodbi. In tudi ljudem dati upanje, kaj je okrog tebe. Ne? Mi smo tudi, že sami iz medijskega pogleda, mi smo imeli informacije tudi iz Slovenije, mi smo imeli stojine. Ne? Jaz se spomnim na šati vsak četrtek zvečer, četrtko večer najdu na enem starem grundingu, ne? Ker noben radio ni lovil frekvenco v Slovenijo, ti stari grunding je lovil, v četrtek zvečer je ati priklopil. Se pravi, smo lahko prinašali v to državo, ki je bila zaprta totalno, a ne? Medijsko in ekonomsko, neko upanje, neke nove informacije, neki svetlejšega, neki, a ne, in meni se zdi, da če si dolgoročno tam, si lažji daš, no, da iz tega polečeš neke pozitivne zaključke. Jaz sem recimo lahko tudi pričeval, a ne, v razredu sem bil tujec, a ne, mene recimo že v osnovni šoli me učiteljica dvignila, Janez, zdaj pa tle prid pred tablo in vsem pokaž, kako se katoličani križate, ne. Valjda so se vsi smejali, ampak to je bila una otroška reakcija, ker oni se glih kontra križajo ka mi in, a ne, ampak pol tudi zato, ker sem veren recimo, ker je bila pa ta šolska proslava, oni imajo Sveto Savo, a ne, in Sveta Sava školska slava, takrat so vsi učenci v vseh šolah frej, pride se sam zjutraj v šolo, kjer pride njihov pop in slavnostni kolač, vrtijo, polivajo z vinom in tako, a ne, in ko so vedeli, da sem veren, pa so kar mene porinalke, a ne, da sem šel tist kolač ljubiti z njimi pa vrteti, a ne. Pa v bistvu, pravim, so se tako kar križale nekako une preizkušnje mal, ko si mal izvan, pa ko si mal izpostavljen do teh, to tako sem še pel pol v te pravoslavne pesmi, tudi pa njih na liturgiji, pa tako v zboru. Tako, no, vse življenje se ti nekako pokriža. Zdaj malo se mi povezuje ta imeti rad druge ljudi, pa beseda pedagogike skupnosti, približen se mi počas zlivata skupaj. Ampak kako zdaj v to zgodbo vstop ta vrtec pa ta pedagogika skupnosti? Ja, zgodovina našega vrtca pa sega še malo dlje nazaj. Ne? To je v bistvu to, kar sem že rekel, mami je bila odvedno v vrtcih in v pedagogiki. In v bistvu, ko smo mi prišli v Beograd, one dva nista imela služb pa nič, a ne, in sta šla improvizirati in delati sveče, sta svečarno odprla in sta v bistvu iz PVC cevi doma, pa taht sta kupla, pa neke štofelce lesene in sta ulivala tiste sveče in sta probala pač prodati nekaj svet za življenje samo. Morate misliti, pač v Srbiji je čist druga kultura svečka tle, a ne, dol oni imajo tisto oranžne tenke sveče, ki so 2-3 mm, 4-5 maksimum, a ne, kar on sam pride, pa žge svečko in jo pusti in gre, a ne, v pesku. In mi smo pa navajeni na te rdeče plastične ulitke ali pa une za krst, birmo, pač obhajilo in tako. Sveče, ja. Kje smo zdaj pri vrtcu? Ja, in v bistvu ni šlo, a ne. Imela sta ful probleme, enkrat je zgorela cela svečarna, v glavnem dogodivščine brez konca. In potem ima je en župnik, pač tam lokalni, takrat je bil župnik Jože Hauptman dol v Beogradu, ima je ponudil pod katedralo eno sobo, da bi sveče delala in tudi tista svečarna je zgorela, ker sta eno svečo pozabila ugasniti, ker sta je testirala čez noč. Skratka, in takrat je pa ta... Vse veste, kakšen je rezultat testa. Ja. Gorela je. Dokazano. in da se ogen nesebično širi.
je pa potem na tem dvorišču katedrale v bistvu ta župnik dal potem prostore v najem enemu vrtcu. Dal je prostore in takrat je ena ravnateljica dol odprla vrtec in je pač predlagal naši mamic, pač tudi če če službo, da ne vprašal vrtcu, če bi jo vzela. Bila njena prva služba v Beogradu. Tako, ne, v bistvu druga, ne, svečarna je bila prva. In potem jo niso vzeli kot pedagoga, ampak kot čistilko v vrtcu in je z veseljem sprejela to službo. V Sloveniji pa že imela pedagoške izkušnje, ne? Tako, in bila odgovorna za cel področje. Ne. Ampak potem se pa vse tako pa pač pol grejo, ne, ta pota je počas mogoče mi dala kak namik sem, kak namik tja, v bistvu je sprobala dela snažilke, kakšni so odnosi, tudi v takih funkciji, ne, kar je zelo dobro, če nek vodja gre od bottom up, ne, zadeve in tako je pač pol ona svetovala sem, ki je pol ena zbolela, pa jim je malo pomagala, in hmal so v bistvu ugotovile, da je zelo kompetentna in kompetentna za kaj tazga in so jo vzeli za vzgojiteljico. Potem je pa tista direktorca imela ene malverzacije in okol pa našla starše, takrat v 90-ih se vsak znajde, kukor se je pač le znal znajdeti, če nisi bencin pa cigareta šverco, si pa pač okol pa našel ljudi, ne, nekako so hoteli prežveti. In je potem ta vrtec v bistvu so direktorca zaprl in je vstal v zraku. A ne. In potem so skupaj še z odgovornimi iz Maringa dela, tudi so se pogovarjali, kaj bi zdaj s tem vrtcem, da je škoda, da bi zadeva kar propadla, a ne, kar In je potem ona prevzela ta vrtec in tukaj so začeli pa potem ta, kar si rekel, pedagogika skupnosti, tle je prišel pa to skupaj, a ne? Ker Srbi so zelo pobrateni narod z Rusi pa Francozi. In tukaj, to je bil v bistvu prvi zasebni vrtec v Srbiji, vrtec Fantazi, ki v bistvu se je odpiral na dvorišču katoliške katedrale, ki je čist izven pameti za beograjske razmere, sploh v 90-ih. In zato so tudi notar pol upeljali to francoščino kot jezik in je, zato, da so lahko dve vzgojiteljci sta v bistvu pa celo življenje preživeli v Franciji, pa se potem prišli v Srbijo in sta v bistvu tam cel dan v bistvu nekako v francoščin potekala, no, dogajanje. In je to ljudi dosti privlačilo, no. Čeprav na začetku počas, ampak kje je pa ratala skupnost, ratala je pa prav v tem, ker ona je bila Slovenka, dve Francozi nista bili notar, Srbkinja, ena Ukrajinka in starši so bili pa zelo tudi pol mednarodni, zaradi tega, ker so v, če je bila francoščina tam, a ne, je bila zelo privlačna tudi za ambasadorja, ne, in njihove pač zaposlene na ambasadah in tako, ker oni se itak skozi selijo in jim je fajn, če najdejo nek univerzalni jezik, da ga otroc govorijo skozi selitve. Ti leta 2002, ko si prišel v Slovenijo, nisi imel cilja najbrž v vrtcu delati, čeprav si imel neko zanimivo izkušnjo iz Srbije o tem. Ne, veš, kje je bila zanimiva? Zanimiva je bila, da so oni sred vojne uspeli dol obdržati skupnost, a ne? In dialog, ki ni bil samo umevn, ne med Srbkino, ne Slovenko, ne, a veš, to je bilo, dol je bila štala takrat, vojna, ne? In že to, da je tol ratal to in da je bilo dol 100 otrok, 110, 120 otrok, a ne? In dol so bili vsi, tudi bajagajmo dol otroke v tem vrtcu, predsednik Tadič takrat, to so tudi ceca, ne? Če se je s tem za pohvaliti. Skratka, hočem reči, to je na enkrat je parato tudi prestižen vrtec, ampak ne prestižen, to je bila tudi stara stavba, to je ne prestiž, ampak odnosi, ki so bili tam grejeni, ne? In so ga imenovali oaza sred Beograda. Ne? Uh-huh. In pol na enkrat začneš verjeti, da je možno tudi v takih katastrofalnih pogojih ustvariti nekaj. Ne? In jaz, ko sem jim tle prišel na študij, pa najprej kemijo-biologijo, zaradi administrativnih napak na univerzi, nima veze, po parih letih sem uspel se prepisati na družboslovje in končal komunikologijo. To vsak študent reče. A ne de. Da so bile administrativne napake čez dve let za bluzi. Ja, ne, tist, ja, rečmo, no. Ne, tle šla malo za druge zaplete, zato, ker sem bil praktično prvi Slovenc z maturo iz Srbije, ki je prišel študirati v Slovenijo in nisem znali izračunati še točke na univerzi in sem po dveh letih dal ponovni izračun točke in sem iz 46 pik prilezel na 88, tako da sem lahko si izbral študij po želji.
Ampak nič hudega, vse v tistih dveh letih sem pa tudi nabral nekaj znanja iz naravoslovja, kar mi tudi zdaj v vrtcu prav pride. Skratka, ko sem končal pa FDV, me je pa nekako zelo so me razjezili, no, tako bom rekel, mislim, jezili so me vsa leta, ampak zelo so me pa razjezili v trenutku, ko sem delal diplomsko nalogo iz vzgoje za medije in so mi rekli, jaz sem pač hotel z vrtcem delati risanke vzgoje za medije, ves navdušen, entuzijastičen in tako, kar sem. In mi rečejo, da pač so se odločili, da mi jo ne dovolijo, zaradi tega, ker je še dovolj budžeta za osnovnošolsko vzgojo za medije in da ne vrčosko s tem primeru. Da ko bomo budžet pokurili na šolski, takrat se bomo začeli pa ukvarjati z vrčosko. Da pod 6 leti se ne da z vzgojo za medije ukvarjati. In to je pa valjda, to je revolt, ne, pač ne more revolucionarja takole odsloviti. Ne? In sem ustrajal do konca in še mislim, da 7 dni pred zagovorom so mi vrgli celo zadevo in mi je pol mentorca ful pomagala in tako naprej. A ja, ti si jo že naredil? Je tako. Ni bilo samo želja pa upor za prepovedano temo, ampak pravzaprav tako. Investicija je šla v nič. Tako, 7-mesečni projekt. In to sem ga delil po vrtu Sončni žarek z otroki, a ne? In tukaj sta se na eni poti prekrižali. V tistem trenutku se je tudi vrtec Sončni žarek selil, pa večo iz 2 oddelkov na 6 in sem potem kar pomagal pri selitvi in če so delavci zamujali, sem jaz frajho stene, če je bilo treba omet, sem gor omet v pucu za delavci, skratka, nekako sem kar padel v ta kolesje selitve in sem in tja. In naenkrat se je izkazala tudi ta potreba. Imel sem pa pač itak v sebi to že odvedno, tudi v Beogradu vem, da smo že kot otroci, smo vsa leta, ne vem koliko let, zdaj točno to bi starši bolj vedeli povedati, ker kot mlad človek si to ne zapomneš, mi smo hodili po službi pucat vrtec tudi, a ne? Tako da smo po službi, po šoli. Ker smo prišli domov, 3-4, smo šli pa v vrtec, pa še vse, pač cel vrtec presesali, pomil vse mize, stočka, to je bilo 4-5 ur dela, a ne? Smo šli 3 otroci. Tako da v bistvu smo bili pa vse tiste prireditve pomagali, pa tako tudi smo v bistvu mamine se precej vključvali, no, da smo nekako v tem duhu sodelovali in delali, tako da nam je blizu bilo. No. Ni mi bilo tako uno, to je moj življenjski cilj, ampak da sem bil pa v bistvu skozi se nekaj namakaš v tem. Ne? Tako. Kako se pa zdaj ta pedagogika skupnosti, ki jo tukaj brendaš v Sloveniji, kaže tukaj, kjer ni vojne, pa kjer smo vsem mičkem bolj tolerantni do Francozov, pa Srbov, pa Ukrajincev. Imaš kakšno, ne na filozofski ravni, ampak kakšno zgodbo, ko je ta pedagogika skupnosti v vrtcu prinesla kakšen mali rezultat ali pa čudež? Ja, zdaj le konkretno bi moramo razmisliti. Lahko pa povem, da recimo okolje, v katerem se nahajamo, Staro Loka, ne, to je pač ime Staro Loka tudi samo že pove, samo po sebi, kakšen je kontekst, v katerega prihajaš, se pravi, prihajaš med zelo ponosne ljudi, ki zelo cenijo svojo zgodovino in tudi niso pa preveč naklonjeni spremembama, ne, in prinašati nekaj novega v neko okolje, ki je tradicionalno je vedno en izziv, ne, ker nas izziva, da premikamo meje mogočega, njih pa, da sprejemajo take, kot smo. Ne, tako da se v bistvu ves čas med sabo oblikujemo in jaz lahko rečem, da zame je ena ogromna stvar, ki se je rodila v teh letih, da starši, ki so zaključili z šolanjem otrok pri nas, a ne, ki so šli otroci v osnovno šolo, so začutili pač določene stvari, ki so jih pri nas imeli, ki so jim potem manjkale v javnem šolstvu, bolj v smislu odnosov in vzgoje za vrednote skozi življenje. Ne? Se pravi, ne vzgajamo z veroukom in hojo z bandero okoli cerkve v procesiji, temveč vse evangeljske vrednote, splošno človeške vrednote, evangeljske vrednote dajemo skozi projekte, skozi delo z otroki, se pravi, na ta način katehiraš, da v bistvu otrok ve, zakaj nekaj dela in živi, ne samo kaj in kako, to se lahko nauči z interneta, z YouTube, z, ne vem, pri starših doma in tako naprej, pri nas pa mora tudi vedeti, zakaj, kaj je smisel, kaj je smisel življenja, kaj je smisel odnosov, kaj je, in ja, starši so se združili, tisti, ki so čutili to pomankanje potem, a ne, in so ustanovili družinsko akademijo, ki je zasebni zavod, znotraj katerega se zdaj starši dobijajo, sploh ne, koliko zdaj že članov šteje, ampak to so že ogromne številke ljudi, ki hodijo skupaj in na romanje, na predavanja, ki se zbirajo, ki želijo v tem okolju
posredovati potem zdaj te vrednote pedagogike skupnosti. No. To je nekaj neverjetnega, da ni ostal znotraj sten vrtca. V bistvu, če te prav razumem, sam kurikul ne zgleda nič posebnega, ampak potem, ko greš iz njega ven, pa opaziš, da ti nekaj manjka. Jaz bi tako rekel, no, ker tudi starši reče, pa z vami se da vse zmeti, a ne? To je tako mehen stavek, ampak veliko pomeni, a ne? Zaradi tega, ker ja, tudi nam se ni lahko prilagajati. Ampak moramo delati na sebi, na tem, da, ne vem, predihaš stvari, se zmeniš stvari, si podeliš stvari, si odpustiš stvari, a ne? To je včasih še najtežje, a ne? Še težje je pa, recimo, ko imamo to kockico ljubezni, ko vsak dan otroci vržajo vsako jutro, ne? In ima 6 pravil, ki potem eno tistih pravil tist dan živimo, in ima še eno od pravil odpusti in pozabi, ne? To ni za otroke težko, to je za odraslega veliko težje, a ne? Še tudi za otroke ni lahko, no? Ampak se pravi, vsak dan se trudiš nekoga imeti rad pač, no? na tak ali drugačen način in zdaj da ti človeka vidiš z novimi očmi, čeprav ti je tisti starš mogoče že poslal 10 grozečih mailov in tako naprej, ne. Meni se je prav zdel, enkrat sem dobil tak mail, tako napisano, tudi prav, ki bi ene forume bro, ne, po internetu, tako brez nivoja, brez karkoli in te tako podkurja, ne, da ti dobesedno pritisk skoči, ne, ker se ti zdi, da krivico delaš, ne, ker narobe razumeš določeno stvar, ne. Ampak sem prav rekel, lej, tako stvar ne more zmagati pač moj napad nazaj, na odpisu bom najbolj parjazno, kar se na to le da, ampak ne fake parjazno. Ampak kot da nisem vzel to za slabo, kar je napisano, ampak za čisto nerazumevanje zadeve in bom samo lepo pojasnil. In iz tistega ven je prišel odgovor samo nazaj, hvala vam za tako prijazen odgovor, nisem vedela, da je to tako, vse je v redu, lepo zdrav. Ne? Tako, ampak to so taki konstantni, ne? Vsakodnevni mali premiki, ko vidiš, da res ta medsebojni odnosi po ljubezni res rešijo. Kaj so pravzaprav te načela, ki stojijo pod to pedagogiko skupnosti? Kaj je tisto, kar iz česar to izhaja? Ja, jaz tako, če rečem čist teološko recimo, ne, bi rekel, da smo v Svetem pismu beremo, ne, da... Pa ste, FDV-jevci o teologiji govorili. Tako. FDV-jevci smo vse, veš, od McDonald'sa do teologa. Ne, to se mi zdi, da ko tam reče, ne, en je vaš učitelj, vi vsi ste pa bratje. Ne. Torej, imamo že učitelja, vemo, kdo je učitelj, vemo, kdo je najboljši učitelj. Ne. In zdaj, kako pa tega učitelja dobiti v naše učilnice, ne, v naše razrede, je samo tako, da on je tam, kjer sta 2 ali 3 v njegovem imenu. Ne. Se pravi, mu moraš dati možnost, da sploh pride, mu moraš dati pogoje, v katere se on lahko vključi. In tukaj se mi zdi, da je tisto ključno. Se pravi, v vsaki skupini sta 2, in tiste 2 morata med sabo imeti odnose tako poštimane in na takem nivoju, da je dejansko lahko potem pride ven tisto tretje, tisto bistveno. Ne, ne eden, ne drugi in zato pač tudi uradno, valjda, mi imamo vse izobrazbe uradne, vzgojitelj, pomočnik, ampak noben ga ne imenujemo, ti si vzgojitelj, ti si pa pomočnica ali pa, ne vem, zaradi tega, ker morata, ne da morata, ampak če ni enakopravnosti tukaj, a ne, odgovornost si pa delita, ne, težko govoriš potem o nekem odnosu, kjer, ne vem, sta si tukaj eno. Ne? Tako da tukaj delamo zelo veliko na tem, da se stvari razčičuje sproti, da se pogovarja, da se ustvari klima, kjer potem to lahko funkcionira. Posledično, ker funkcionira skupina, funkcionirata 2 skupini, ker imamo 3 nadstropja, ne, na vsake nadstropje po 2 skupini, potem posledično funkcionira cel vrtec, cela hiša, ne, in če se pač ena rinka na tej verigi sfiži, a ne, v ene trenutku valjda, pač nastopi kriza, nastopi spor, kratek stik, smo pač ljudje tako kot vsak drug, a ne, lahko zapneš pri financah, lahko pri zamujanju, lahko pri nekem neredu, lahko pri kjerkoli, ne, pač pride do konflikta in ga je treba pač takoj rešiti, ker v bistvu hiša ne diha, če je na eni točki zalomljeno, no. Tako da delamo dost na teh medsebojnih odnosih, imamo tedenske, mi jim rečemo kar take duhovne sestanke, ko so malo team buildingški, se pravi nekaj duhovnika, nekaj spodbudnega, mi se preberemo, pa se pa pogovarjamo o tem, kako nam gre v skupini, kako nam gre s sodelavcem, kako nam gre pedagoško z otroki, zato da se medsebojno spodbujamo in to naredimo med spanjem, ne, da eno skupini ostane z otroki, medtem ko otroci spijo, drugi pauzo izkoristijo v bistvu za to, da je dol in pa zabekslamo ponedeljke, srede.
na odnosih se nam zdi, da je pač to ključno, no? Da lahko bi nam ful laufa, lahko bi imeli ful narje, lahko bi imeli totalno fancy učilnice, lahko bi imeli ne vem kake kampanje na Facebooku, če bi bili med sabo skregani ali pa to pedagogika pade. No? Ker otrok bo črpil iz odnosa, ne bo črpil iz kvalitetne igrače na mizi. Čeprav danes je cel svet samo to, a ne? A imaš točno to igrače, imaš točno te naravne materijale, imaš to, ja, imamo vse to, imamo tudi gozdni vrtec, imamo tudi gozdno učilnico, ja, imamo, ampak to ni prvotnega pomena, čeprav svet to hoče slišati in potem to daš na spletno stran tudi gor, da tudi to imaš, ampak bistvo je ti, kaj si otroku dal, ne pa iz tega odnosa ven. Nič škodljivega torej, ampak v Sloveniji, če si zasebni vrtec, greš včasih tudi skozi kakšno hudo uro. Ja. Večkrat sva se privat že pogovarjala o raznih hudih urah, kako doživljaš to biti zasebni vrtec, mogoče zdaj v koroni so bili še posebej na udaru. Ja, to je pa never ending story, ne? To je pa Slovenija, mi smo še malo zakopani v daljni preteklosti. In vsakič, ko vam potegnemo temo zasebni vrtci, potegnemo ven še drugo svetovno vojno, pa potegnemo ven še ideološki boj, pa komunizem, pa javno, pa zasebno, pa prav cel revolt rata, ker danes je večina. Ne? V bistvu gre za, že pri FDV temah. Ja, gre za šest vrtcev, ki še nima koncesije. Mislim, tako 20 pa vse skup. 66 pa vseh zasebnih skupaj v celi državi, a ne? Tako da res ne gre za neko maso, smo pa povezani med sabo. No. In to se je zdaj v korona časih ful dobro pokazalo, da smo v teh združenih, v društvo katoliških vrtcev, v društvo zasebnih vrtcev Slovenije in tako naprej, ker sam združeni sploh lahko preživimo. Ne. Na vsakem nivoju vsak se te proba malo znebit, ne, ker si vsak mu malo breme, ker vzgoja ni profitabilen biznis. Noben ne odpre vrtca zato, da bo zaslužil, ampak zato, ker želi novim generacijam dati boljšo prihodnost in iz tega ni profita in ni biznisa. Ne? In potem se to vsak malo hoče losati, noben te ne bi rad financiral in vsak reče, da si od drugega. Ne? Mi pa vemo, zakaj smo tam in kaj je naše poslanstvo in smo trmasti. Ne? In ustrajamo naprej in to pa pač prinese za sabo, ne vem, mar se kako težavo, ki pa zdaj v koroni v bistvu smo bili vsi zasebni vrtci na temu, da v bistvu zapremo, če ne bi ta prvi koronak paket pa seveda stoji na prilagoditvijo in posredovanjem in čudeži skor, ne. Misliš, da bi se res lahko zgodil, da bi 66 vrtcev v Sloveniji zaprli? Ja. Definitivno zaradi tega, ker financiranje zasebnih vrtcev je malo bolj komplicirana zadeva, ni samo da občina, da starš pa pika, ampak se to deli na une odstotke, te odstotke, une semke in smo ostali brez dodane vrednosti, brez 15-odstotnega deleža, brez in še na polovični občinskega, tako da v bistvu bi en poprečen vrtec zaseben, ne vem, če ima 20 tisoč evrov stroško mesečno za pokrit, bi dobil ven 4 tisoč. Tako da pač mogoče bi ne vem, kako bi en mesec preživel, pa pol, ne vem, dve let, tri bili v pufu, ampak da bi pa 2-3 mesece tako bili, pa ne vem, kako bi vrtec 5 let v pufu živo, pač ni bilo variante. Ta zakon, kakor je bil tako narejen, da smo v bistvu vsi preživeli, noben ni prosperiral, ampak smo pa vsi ohranili delovna mesta in otroke. Ne? Tako da, in to je šlo tako po čudežu, da smo kao izbojevali toliko velik, a ne, da smo sploh preživeli. Ne. So še amandmaje noter dajali iz levice, pa se borili, pa tudi na ministrstvu, da se to ne bi zgodilo. Tako pa, zato pa pravim temu, ker čudeš, no, da se je vse zgodilo tako, kot se je zgodilo, da imamo še vedno v Sloveniji pluralnost vzgoje, čeprav minimalno, ampak je tukaj in kljuvana vest in tudi daje rezultate. Ne. To je največji problem v bistvu zasebnega šolstva, ne. Da nima zanemarljivih rezultatov. Zdaj si šel že na pluralnost, na dobro državo, na okolje, v katerem bomo drugega sprejemali. Kakšna je pravzaprav tvoja vizija sveta, ki ga skušaš z vrtcem ustvarjati? Ja, jaz, en prijatelj mi je pomagal, en Mario, ki je rekel, da pač danes svet ima know-how, ne? Se pravi, nikoli nismo živeli še
svet ni bil v času, ko ima več informacij vsak posameznik, kot jih ima danes. A ne? Se pravi, podatki so neomejeni. Internet je praktično limitless, vsak lahko bere, vsak ima knjige, vsak se lahko izobražuje, ko pravi, v srednjem veku so znali samo župniki brati, pa je bilo tako, kot je bilo. To znamo vsi. A ne? Ampak kam nas to pripele? A je res manj vojn, a je res manj lakote, a je res manj, ja, vsega je mogoče, mislim, ok, za lakoto pravijo, da jih manj umira zadnje čas, ampak še vedno govorimo o milijonskih cifrah, ne? Ne govorimo še vedno o treh ljudeh. Ne? Se pravi, svet ni postal toliko boljši, ker ima toliko več informacij po sami moralni plati. Postal je tehnično naprednejši. Ne? Duša pa možgani, mislim, srce pa ni sledilo ne, tem. Zdaj, problem je pa no why danes. Ne? Danes ni več težko priti do informacij, ampak zakaj bi jaz to delal? Ne? Zakaj mi danes snimamo tale podcast? Kaj ima mir od tega? Kaj ima družba danes od tega? Kaj imajo teleposlušalci danes od tega? Ne? Pa najne družine. Pa najne družine od tega. Ima petrol nekaj, ne? Ki sva dala malo za bencin. Hočem reči, da pač svetu dat, moja vizija je smisel življenja. Ne? V bistvu, zakaj bi ga sploh dajel, se smo ga vedno imeli, ampak ja, v potrošniški družbi, v svetu kakršen je, v svetu konfliktov, politike, razdora, ne, dialoškosti in tako naprej, v bistvu nekako sam še živiš, da imaš, da dobro preživiš, itak spremljamo vsi, kam gre svet zadnja leta in kako ogromno je te kulture na moje telo mora biti perfekta, ne, kondicijska forma, zdravje, če se da 130 let doživeta, ne, tako vse se daje na neko, ne se ne daje smisla, a ne, zakaj? In kakšna je tehnologija ustvarjanja smisla, kako se to naredi, znamo narediti WC papir, znamo narediti barvice, znamo narediti avtomobile, rakete, kako pa se smisel naredi? Iščemo ga. Iščemo ga z navdihom iz skupnosti, zaradi tega, ker puščamo otroku in odraslemu, v bistvu se delamo enako starši kot z otroki, da skupaj odkrivamo, da smo odprti za vse predloge, za vse ideje, za sodelovanje. Ne? Te otroci nas zapuščajo. Oni bojo na trg dela vstopili čez 20 let. Čez 20 let, recimo, v zadnjih 10 letih, a ne, ko so zdaj naredili anketo najbolj priljubljeni poklici, od 10 najbolj priljubljenih poklicev, kar 6 jih še 10 let nazaj ni obstajali. Ne? To se pravi, da čez 20 let te otroci bojo prišli na ene poklice, ki jih mi ne moramo na njih pripraviti. Isto jih osnovno šolstvo ne, ampak jih noče spreminjati. Ne? Naše šolstvo samo zagovarja tekovine preteklosti in ne vem kaj trmari v preteklosti in zagovarja, koliko smo super oh in sploh, ampak otrok ne pripravlja na življenje. Pripravlja jih na življenje industrijske dobe, ne? Ki je mim. Kaj mi želimo dati? Mi jim želimo dati pa tisto, kar jim bo pa prav prišlo. Znati sodelovati. Znati se pogovarjati, znati odpustiti, znati skupi delati, znati, ne vem, ne zamirti. Mislim, če to ni prihodnost Slovenije, pa ne vem, kaj je. Ne? Ker se mi zdi, da smo toliko zakuhani, je na redkih držav, kaj je toliko. Ker mi se v bistvu odluki, ne da se ne strinjamo med sabo, a ne? Recimo leva, desna strana, pa kakorkoli jih imenuješ, ampak se sovražimo. Ne? To je čist drug nivo. A ne? V parlamentu niso razprave na nivoju argumentov nestrinjanja liberalnih in tradicionalnih, ampak na osnovi sovraštva, ne? In to je treba spremeniti, ne? To naša družba rabi te spremembe, pa čeprav je to 200 otrok na leto, ko jih spremenimo, ne? Ampak, lej, morda pa nekoč nekdo od njih. Samo izkušnjo, ko sem prišel na svojo prvo delovno mesto, sem postal desen na mladinskem cehu, torej avtomatsko najbrž se je že podrazumevalo, da so bili moji starši domobranci, pa jaz ne vem za to. Tudi prva najbrž se upisuje 99% desnih. Kako zdaj lahko ti rečeš men, da če samo eno stvar, eno strano polnomočite, kako zdaj v bistvu lahko rečeš men, da delate za to, da bi se obe strani združile in imele več dialoga? Ja, to mogoče bi veljalo, Matej, za prva leta vrtca, ki se je dejansko postavil kot mali butični župnijski vrtec. Ne? Danes pa temu ni tako. V našem vrtcu imamo noter tudi muslimane, v našem vrtcu imamo prepričanja leva, desna. Če nas obišče en politik, dobijamo maile z ene strani, če nas obišče drugi politik, dobijamo maile z druge strani. Mi pa gostoljubja nismo odrekli še nobenemu. Zaradi tega, ker je pač osnova dialog, osnova pogovora. Ne? Recimo, ko se nam je zamenil župan prejšnji, ne? Je bil za nas soden dan, je bil pogrom. Ne? Smo bili tudi na temu, da kar dol zapremo. Skratka,
do danes lahko rečem, da je on naš največji zagovornik na občini, udeležuje se redno naših dogodkov in imamo fantastičen odnos, ker smo bili v odnosu skupaj z njim. No? In to se je spremenil tako za 100%, to je šlo 180 stopinski zasuk, to ni bila mala sprememba, zdaj smo pa vljudnostni. Ne. Iz tega odnosa, iz iskrenosti, da se, a ne, da se. Tako da čist mirno, da se. Včasih mi, ko govorim zelo različnimi in se poskušamo sprejemati, očitajo morda bolj duhovno prosvetljeni ljudje, da če govoriš s preveč različnimi, ponavad zanemarjaš resnico. Uh-huh. Da je zelo nevarno, da potem nisi dovolj moralen ali pa da nisi dovolj razsoden v ključnih življenjskih odločitvah, ker se pač navlečevate vse sorte smeti. Vse glihar, ne? Ja, to bi lahko na hitro tako zvenelo, ampak zdaj odvisno na kaj imaš fokus. Ne? Če imam jaz fokus na otroku in kaj je dobro za otroka, za njegov razvoj, potem je čisto vse en kaj leti name, ali pa na institucijo, ali pa na tvoj pristop, ali pa na mene direktno. Ne? Če jaz vem, da je za otroka dobro, da je dialoški, je prav, da mu to omogočam. A ne? Pa čeprav bo kdo rekel, moramo ustrajati na svojem, pa a ne, vemo pa, da to ni rešitev. A ne? Samo smo pa pričipki, a ne? Se ni lahko odpuščati, a ne? Ni lahko iti naprej. Ja, fokus na otroku, fokus na stvari, boriti se vedno za stvar in pozabiti na sebe, je po drug stran tudi nevarnost za kakšno izgorelost. Mhm. Sebe ne čuvaš dovolj in se ti marsikaj lahko zgodi. Zdaj tukaj si zelo na nek način herojsko povedal, da se da fokus imeti na otroka in potem se vse stvari preživi, če malo sebe postaviš v zadej. Si tako mislil ali kaj drugač? Ja, nažalost, to pa paše zraven. To ne morem zanikati, izgorelosti so zelo hitar tukaj zraven. Prvo zato, ker tukaj pač nikoli nisi finančno nagrajen, a ne? Torej vedno je borba. A ne? In mora biti borba, sej, Bog ti da glih tuk, oziroma da živiš, da brcaš, a ne? Ne bo te pa pustil razvadice, a ne? Ali pa v komfortu, ali pa tako. A ne? To je prvo in potem je tudi valjda vse drugo to prinese za sabo. A ne? Drugo, delaš nesebično, delaš na pol zaston, na pol brezplačno, a ne? Se pravi, delaš popodneve, večere se razdajaš, zato ker pač v sebi čutiš potrebo to dati svetu, a ne? In pride neki, ne vem, vikend ali pa karkoli, to tep ni, mislim meni, neka obveznost, zdaj moram pa še kaj, a ne, oni pridejo dol, ne vem, pride obiski recimo vzgojiteljskih kolektivov iz Makedonije, iz Poljske, iz Slovaške, pride za 3-4 dni nam se izobraževati, a ne, ja, zdaj pa še te Poljaki, a ne, ne, ni to, a ne, ampak si rečeš, lej, pridejo, ideja gre naprej, a ne, širi se, a ne, in zato nisi neč plačan, a ne, to je tisto, kar se izgorevaš. In ja, si utrujen, si prekurjen, v ponedeljke nov šiht, ne? Ne moreš reči, ja, zdaj sem bil pa 2 dni tam, zdaj pa mi ni treba v službo. Ne? Se pravi, ja, zdravje pa tukaj trpi in se mi zdi, da rabimo neke svoje meje. Jaz sem tudi bil prekurjen, jaz sem leta 20 tudi kraheral in takrat sem določene treninge dal tudi čez in ja, si znam danes zastaviti pravo vprašanje v tistem trenutku, ko imaš krizo, ko je težko, da ne greš česno, da zaupati si, znati si razdeliti delo, povedati, no? tudi govoriti te stvari, razširiti, kolektivu zaupati in mislim, da smo kot tim, kar se tega tiče, fantastično odprti in mogoče tudi to, no? Da je tu lažje, ker res dihamo en za drugim in pokrivamo en drugega. No? Drage poslušalke, spoštovani poslušalci, Janez je rekel, ni ti težko iti čez vikend delati, ker veš, da to delaš zaradi tiste ideje, zaradi svoje obljubljene dežele, bi lahko tudi rekel. To je tisto, v kar verjamemo v tem podcastu, da obstaja služba, v kateri boste mogli paziti, da ne delate preveč, v kateri boste imeli smisel, v kateri boste čutili, da ste na pravem kraju, na pravem mestu in k temu prispeva naš podcast Goreči grm. Zato nas spremljajte tudi v naslednjih epizodah, navdihujte se ob čudovitih gostih, ob katerih se navdihujem tudi sam. Tep Janez pa hvala, da sva dala skozi to krstno izvedbo. Srečno pri tvojem poslanstvu. Hvala za vabilo, Matej.